Dobar dan in lepo zdrav energijski napovedi dneva. Z vami sem Andreja, ponedeljek, 29. avgust je in delovno dopoldne z Luno v Devici vas bo podprlo pri dobrem začetku tedna. Po 12. uri pride Luna v znamenje tehnice, kar vas bo sprostilo in odprlo k boljšemu sodelovanju. Lahko, da si boste zaželeli še zadnjih prostih dni pred septembrsko gnečo, zato boste poskrbeli za zabavo. Vrtnarstvo je do 11.45 čas za gomolnice ter nego tistih rastlin, kjer si želite okrepiti koreninske dele. Tako preglejte krompir, posejte korenček, peteršilj, rdečo peso. Po 14. uri pa je čas za cvet in vse rastline, ki vam bodo nego in skrb za njih povrnile z barvitim in močnim cvetenjem. Najmočnejši vpliv boste čutili dvojčki, raki, device in tehnice. Pa srečno!